Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. To vrste novice bodo vsaj letos zgolj še preteklost. Kdor more, naj se odreče obisku grobov, pravi vladni govorec Jelko Kacin. Razen, če greste na svojega, seveda. To pa zmeraj lahko. Vi pa gledate 22. oddajo 4. sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodov. Danes bomo za vas komentirali Janša ali korona. Kdo bo koga? Korona vlado ali vlada korono? Kako uspešna je v boju s korono vlada Janeza Janše, bomo vprašali naša stalna komentatorja, magistra Bernarda Brščiča in magistra Romana Vodeba. Toplo pozdravljena. Dobar večer. Lep pozdrav. Evo, Bernard, po daljšem času spet v naši vdaji, tebe smo še posebej veseli, a ne, Roman? Seveda. Tako da je prav, da ti pripade prva beseda. Bernard, kaj bi ti ocenil recimo kot najboljšo potezo vlade Janeza Janša v boju z epidemijo in kaj bi ocenil kot mogoče najslabšo potezo? Jaz bi zlasti pohvalil proaktivnost, da se je vlada takrat takoj spomladi, ko je nastopila mandat, izjemno hitro lotila naslavljanja problemov, je izjemno operativna. Do zdaj so sprejeli, se mi zdi, 5 paketov ukrepov, se pravi, da je to sprejela kot izziv. Je pa seveda dela cela, kdor dela tudi napake. V zadnjem času je takih več, ponesrečene poteze ministra Logarja, ministra Koritnika, ki signalizirajo, da tisto, kar pritiče volovom, ne pritiče vladarjem. Dvojni standardi, to je pa negativno, ampak v celoti bi rekel Bogu hvala za to, da je po tistem nesrečnem debaklu Marjana Šarca bil pripravljen predsednik Janša prevzeti to vlogo. In si ne predstavljam, kaj je alternativa temu. Se mi zdi, da to ni virus, ki ga je izumil Janez Janša, da so ga to plasirali Kitajci in da bi morali vsi delovati skladno proti temu, kar pa žal vemo, da ni temu tako. Roman, enako vprašanje zate. Ja, kaj bi rekel? Ja, meni je odleglo, ko so začeli medicinsko stroko dajati pred politiko. Tako sem jaz videl, ko so tisti 12 članski svet sestavili, ko je not Lahovnik, ne vem, tudi levi intelektualci, ko so skušali to razprtijo med levimi pa desnimi zanulirati in so za svojega sovražnika videli koronavirus. Ne? To je en velik plus in vrstni red, kdo diktira ukrepe, se mi zdi, tako ga zaznavam, nisem pa nek insider, da bi točno vedel. Ne? Medicinska stroka diktira ukrepe. Ne? Če je to res, ne? Pa mislim, da je res. Potem je ta politična opcija, ta koalicija, naredila tisto, kar bi v podobnih situacijah ali pa milejših morala delati politika, se pravi poslušati stroko pred interesi politike. Ne? In sodelovati, jaz sem recimo rekel, Šabeder pa Gantar naj skup stopta, dajmo probati tolo krizo sanirati. Ne? In nista na tak način skup stopla, jaz tukaj v Faktorju, recimo, daj sem bil z normo, 12. marca. Sem rekel, apeliral, ne opozicija zdaj spotikati koalicije. In zdaj točno to se dela. Mislim pa, da se koalicija dost strpno odziva na te spotikljaje opozicije. Tudi tolerantnost recimo je bila nadpovprečna do SMC-ja ali pa bolj do Desusa. To, če bi bil jaz Janša, jaz ne bi pustil Gantarju, da se osredotoča na Aleksandro Pivec pa Desus. Jaz bi rekel, lej, tle imaš ti zdravje, s tem se ukvari, pusti Desus primer. Sam verjetno tega Janša ni mogel narediti, ker mu preti to, kar mu preti zdaj recimo z Erjavcem. Tako da jaz bi vlado pohvalil, ampak to, kot jo hvalim, pa tudi grajam pa koalicijo, mislim opozicijo. To, kar pa opozicija dela, to je pa, oni imajo rajši konflikt kot dobro za narod. Ne? To je za mene absurdno v teh časih. Zdaj, če si pogledamo, čez vikend so tvitnali, mislim, da mladi zdravniki, da je
pač po nekaterih ocenah naj bi bil okužen oziroma pozitiven na testu vsak 50. Slovenec, kar pomeni, da se moramo obnašati, kot da smo okuženi vsi. Roman, kako se da, če se da sploh živeti tako, da se obnašamo, da smo okuženi vsi? No, tukaj mene skrbi, ta vlada, prej recimo nekih slabosti nisem omenil, meni se zdi, slabost te vlade je, da nima nekih supervizorjev oziroma nekih modrecev, psihologov, sociologov v ozadju, ker jaz se bojim norosti naroda. Ta norost naroda je pa prešla kritično mejo. Ne? Mi imamo preveč norcev, anarhistov, disidentov, ki oporekajo pa spotikajo ukrepe, ali pa to vlado, medicinsko stroko. In tukaj imamo velik problem. Tako da, kaj ne rečem? No? Mislim, jaz se rad delam pametnega, tam se lahko delaš pametnega, ampak tukaj pa prav blesteti svojo pametjo ne upam. Jaz bi rekel, dajmo poslušati tiste, ki se ne vem, 30 let s temi stvarmi ukvarjajo. Ampak narodu, zdaj na teli točki, če bomo fetišizirali skrb za zdravje, ne, kar se dela, narodu se bo zmešali, ker imamo preveč norcev, preveč anarhistov, preveč tistih mamonov, ki nimajo moralne razsodnosti. Jaz tukaj vidim zdaj problem. Zdravstveni problem bomo sanirali, ampak če bomo samo to zdravje gledali, pa odmisli gospodarstvo ali pa nerede, revščino, če bomo to ignorirali, ta vlada recimo se mora tukaj zdaj izkazati, ne, ker na zdravstvenem področju se mi zdi, da je kar laufa. Čeprav seveda ne laufa, ker nikjer ne laufa, ampak kako se bo lotila razjarjene množice, petkovih kolesarjev, shodov, influencerjev, tistih slepih ovčic, ki ne poslušajo stroke ukrepov, ampak poslušajo neke, šalabajzerje. Skratka. Ja, če pogledamo zdaj te ekonomske vidike, Bernard, ki jih je omenil Roman, ne, to je tudi mogoče stvar, o kateri se moramo pogovarjati. Ne glede na to, da so v prvi vrsti je pač skrb za reševanje človeških življenj, ampak v vsakem primeru treba bo preživeti tudi po koroni. Ne? Zgodila se nam je narodno-gospodarska katastrofa. Jaz ocenjujem, da bo letošnji strošek v rangu 5 milijard evrov oziroma dobrih 10% bruto domačega proizvoda. Če je še spomladi kazalo, da bomo to nekako zlahka prebrodili, se mi zdi, da zdaj jeseni se pa v določenih panogah kažejo resni problemi. Težava je, ker je ta korona oziroma kitajski virus zelo asimetrično prizadel gospodarstvo. Imaš panoge, ki praktično ne čutijo business as usual, imaš pa panoge, kot je turizem, gostinstvo, transport, ki so praktično na tleh. Ogromno ljudi, samo zaposlenih, ki so dnevno odvisni od povpraševanja strank, je na robu. Res je sicer, da je zlasti spomladanski paketi Janševe vlade so naslovili te probleme, ampak javnofinančni okvir je tudi tu omejen. Potrebno se je zavedati, da letošnji proračunski primanjkljaj znaša 4,2 milijarde evrov, ob proračunu slabih 11 milijard je to, mislim, ogromen proračunski primanjkljaj. In zdaj reči, da bomo mi zlahka zaprli državo za naslednje 3 mesece, mislim, da ne bo šlo. Jaz pozdravljam filozofijo vlade, ki postulira kot glavno prioriteto zdravje in reševanje življenj. To je mora biti absolutna prioriteta. Ampak hkrati je pa sekundarni cilj ohranitev gospodarske strukture. Če bomo mi uničili gospodarstvo, potem tudi življenje ne bo imelo zelo velikega smisla. Treba se je zavedati, da marsikdo od naših sodržavljanov je trenutno v precejšnji stiski, da so javnofinančna sredstva oziroma možnosti omejene v nedogled pomagati z nadomestili, tako da bo treba najdeti po mojem neko tretjo pot, se pravi se res odpovedati druženju. Jaz mislim, da življenja ne bo konec, če omejimo socialne stike v naslednjih tednih na minimum, da vse te socialne klastre eliminiramo in opravljamo samo tisto, kar je nujno za preživetje naših družin, ampak razmišljati o tem, o zaostrovanju, se pravi v popolnem lockdownu, se mi zdi pa samomorilsko. Roman, če smem dodati, ja, izvoli, nadaljujem. Kompromis je treba najti, zelo nesimpatičen kompromis med tistim, kar terja zdravstvo, pa tistim, kar terja gospodarstvo in sociologija norosti, se pravi množic, psihologija. Ker ko se revščina zdaj stopnjuje,
bo prišla na dan ena patologija, speča patologija mnogih posameznikov. In kot jaz vidim, tudi te Slovence imajo potlačeno eno dispozicijo, ki jim lahko ven useka kot tako množično. Zdaj, mi imamo še to desno vlado, ne? Tistim, ki bo ven sekal na nesimpatičen način, so tisti, ki imajo šibek nadjaz, moralno razsodnost, te so pa levičari, anarhisti, mi jaz rečem. Ne? In ko bo te usekal z vsemi topovi, ker to še ni nič, te protesti, ne? Potem bo vlada imela en drug problem. Zato je treba s temi množicami sklepati kompromise v smislu, da naj strokovnjaki napovejo, kako se bodo te množice obnašale čez en mesec, dva meseca, recimo okrog novega leta, veseli december, ko bo alkohol še zraven, to bo družbeni kaos večji, kot se ga smemo misliti. In mi moramo na to računati in medicinska stroka mora svoje psihiatre poslušati, klinične psihologe, modrece, mogoče sociologe, filozofe. Te vidiki so tudi zelo pomembni. Ne? In te vidiki, recimo na desni, desničari veljajo za priden narod, ustvarjajo, so podjetniki. Levičari so pa dobri, recimo, v mehkih znanostih, ne? Tako v poprečju, FDV, Filofax, delajo nekaj družboslovne, humanistične, te imajo znanja in ta znanja so dobrodošla, da se jih usliši. In ta vlada se mi zdi, da bi mogla zdaj ta del črnega scenarija začeti upoštevati. Ne? Jaz sem tvit tako za hec, ljudske kuhne bo treba vzpostaviti, če ne se bo folku zmešal. To bi bil recimo moj vidik celega zagatnega konteksta. Ok, v redu. Predlagam, da si zdaj vzamemo en krajši premor, ampak ne nam iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kdo bo močnejši, vlada Janeza Janše ali epidemija. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Bernard Brščič in Roman Vode. Pogovarjamo pa se o tem, kdo bo močnejši, vlada Janeza Janše ali epidemija. Bernard, Roman, zdaj dosti se v Sloveniji tudi pogovarjamo, kdo je kriv, a ne? Zato, da pač smo ponovno je razglašena epidemija, da imamo te stroge ukrepe, da narašča število pač pozitivnih na testu, tistih, ki zbolijo, tako naprej, da je obremenjen zdravstveni sistem. Ne? Zdaj, predsednik vlade v zadnjem času ponudil kar nekaj krivcev. Poleg tega, da je danes recimo za to obtožil pač Tanjo Fajon, dobesedno je rekel, da zaradi nje umirajo ljudje, je krivca našel tudi v medijih. Ne? Bomo si pogledali pač ta njegov tweet, on pač pravi, da so dominantni mediji, pač niso storili dost za to, da bi ljudi pač obveščali v epidemiji, da bi jih spodbujali, da naj spoštujejo ukrepe, ampak so kvečem, da so delali kvečem obratno. Kaj vi da pravite na to? Jaz se s tem moram apsolutno strinjati. Mislim, da je zlasti politika nacionalne televizije višek sramote. Da je dajala prostor takim antimaskerjem, kot je Zlatko Čordić, gospa Tanja Ribič. Mislim, s takimi antiintelektualističnimi zanikovalskimi platformami, ki dejansko ubijajo. Mislim, to niso neki trivialni, te influencerji so lahko seveda moralno, normativno nestrukturirane osebnosti, ampak odgovornost nacionalne televizije, pazi, to ni zasebna televizija, to je nacionalna televizija, bi morala biti dobrobit slovenstva, državljanov Republike Slovenije. In realnost je, da je ta kitajski virus nevaren. Ni primerljiv seveda z Justinijanovo kugo ali kugo 1348-1351, ne bomo vsi pomrli, ampak neka gripica pa to ni. In sabotirati upravičene ukrepe, kot je priporočilo oziroma obveza nošenja mask, se norčevati iz tega. Jaz razumem, da imajo tam nek zabavni program, ampak vse ima svoje meje. Treba se je zavedati, kot je Roman povedal, da Slovenci je število norcev nadproporcionalno veliko in se pustijo v bistvu vplivati od takih popolnih medicinskih ignoramusov. Jaz ne trdim, da je to konec sveta, ta
kitajski virus, ampak je realen problem. Dajmo narediti vse za to, da ta problem rešimo. Se pravi, gotovo ima predsednik vlade popolnoma prav, da kaže prste proti nacionalni televiziji, na primer. Na socialnih medijih imajo te potrči, Brozoviči, Čordiči, strašno velik odmev, medtem ko iminentna imena, kot je dr. Beovičeva, se skoraj da ne slišijo. Se pravi, kje je zdaj tisto zaklinjanje levičarjev k stroki, a mogoče dr. Beovičeva ni stroka? Mislim, da ne. Potem vlogo, gnusno vlogo je igla opozicija. Mislim, ta celo poletje smo bili priča temu kolesarjatu, tem tedenskih rovarjenja, razsajanja po Ljubljani. Nihče se ni držal priporočilo o socialnem distanciranju. Potem, ko je pa nov izbruh, se pa kaže na vlado. Jaz mislim, da vlada je tle lahko samo deloma odgovorna. Prva odgovornost bi bila, če ne bi pravočasno sprejemala ukrepov. Jaz tu moram reči, da sem zadnji, ki bo metil kamenje, ker ta vlada dela. Ni idealna, ampak je proaktivna, odziva se, ni reaktivna, je proaktivna, zna nekje napovedovati, kaj se bo zgodilo. Tisto, kar bi jim očital, je, da se sprejetih ukrepov potem dosledno ne izvaja. Se pravi, da se samo nizajo ukrepi, medtem ko se izvajanju ukrepov ne posveča dolžne pozornosti. Tipičen primer je škandalozno ravnanje slovenske policije, ki na primer ob kršitvah javnega reda in miru v Fužinah ne reagira. Isto policija izjemno blago reagira na te prekucuhe, ki se zbirajo na trgu Republike oziroma po Ljubljani vsak petek in razsajajo, širijo virus. Potem treba je še enkrat povedati, da gospod Šarec pa gospa Fajonova izjemno hinavsko retoriko uporabljajo, ko na eni strani še pred nekaj tedni so nasprotovali nošenju mask, zdaj so pa glavni tisti, kako Janša ni gradil novih bolnic, mislim, katastrofa. No, če smem dodati, vse to, kar je Bernard rekel, se zelo strinjam. Iskanje dežurnega krivca, torej da opozicija v vladi išče dežurne krivce, zakaj imamo mi tako situacijo, to se mi skrajno perverzno zdi. Ker po drugi strani, ravno oni z mini spotikljaji, ali pa tudi maksi spotikljaji, se suvajo ukrepe, se suvajo, znižujo avtoriteto vladi, NIJZ-ju, vsem tem strokovnjakom, z vsemi temi protesti, shodi, novinari, novinarska hiša naša nacionalna, ne, namesto, da bi v svojem tedniku ali pa Studio City naredili ene močne prispevke, ampak prispevke take, da bi se novinari potrudili in razgalili, zakaj nekdo anarhist, zakaj nekdo ne posluša očeta države, naroda, družine, ki v tem trenutku Janez Janša. Mi imamo družino, življenje v državi je simbol družine. Poglavar te družine, oče te družine v tem trenutku je Janez Janša in mi ga moramo upoštevati. To je moralno prav. Novinari bi v svojih prispevkih, in to nacionalni novinari, ker so gledani, poslušani, v teh tednikih, tudi odmevih, raznih debatah, lahko razkrinkali anarhiste, lahko bi razkrinkali ozadje, psihološko ozadje občutkov okrog teorije zarote, nič od tega ne delajo, zato ker si ne upajo. Zato, tako kot je Tanja Fajon se simpatično zmotla, kar je Bojan Požar to odkril, ne, ona je rekla, da je posredno, bom rekel, da je nacionalna televizija politična. Seveda je politična in je leva. Ne bi smela biti. Novinari morajo imeti avtonomno svobodo, ampak ne v smislu svoje politične opredeljenosti, domala vsi, novinari razen parih, kaj je, Pirković, Možina, ne, vemo, kdo zna neutralno ali pa prodesno razmišljati. Cela novinarska srednja na nacionalni televiziji je leva. In tisto, kar vidijo, ne upajo dati v eter. Zdaj bi mogli pa strokovno, psihološko, sociološko razkrinkati jedro sociologije neredov, sociologijo norost bi mogli dodelati in tega ne delajo. In to jim jaz izredno zamerim. Zbirajo samo eni niste intelektualne goste,
ki so hkrati politični agitatori, leve politične srenje. To se na nacionalni televiziji ne sme delati. In to, pa mi v Faktorju smo 10-krat bolj gledana oddaja kot politično Tanje Godec. Ne? Skratka, v to smer bi šel ena teorija, neka znanost, da rečem, mora stopiti v prvi plan in razgraditi oziroma dodelati sociologijo norosti ali pa sociologije zagate, ki se nam v tem trenutku dogaja. Mi bomo 10 let še to premlevali, ampak v tem trenutku mi rabimo influencerje, ala Marko Potrč, razkrinka. To jaz delam tam po svojih nekih blogih, ne? Yeah. Pa se zamerim, ampak to je moja moralna dolžnost, ker imam ta znanja, pa imam tudi jajca. Ne? Uh-huh. Ampak v tem trenutku ni čas za neko krotkost. Zdaj moramo, breko tisti, ki kritično mislimo, ki nismo butast, moramo svoje znanje dati v eter. Nacionalna televizija mora pa asistirati, tako kot Faktor to dela, tako mora nacionalna televizija delati. Ja, ampak zakaj povajajo mnenje, pa tudi po drugi strani vlada, še posebej njen predsednik Janez Janša, ne, zelo pač išče krivce za, bi rekel, epidemijo na opoziciji, v medijih in tako naprej, posod okrog. Se vidimo, da epidemijo imajo posod, po vseh evropskih državah narašča število primerov, zdravstveni sistemi so obremenjeni in tako naprej, a v tistih državah je pač imajo drugačno opozicijo, bolj državotvorno, drugih suverenov ne vidimo, da bi to, recimo, poudarjali javno, da je za pač poslabšene stanja kriva opozicija, da so krivi mediji in tako naprej. Ja, tako degenerirane medijske krajine, kot jo imamo pri nas, mm-hmm. jo redko najdeš. Dejansko bo treba nasloviti problem. Jaz moram reči, da podpiram prizadevanje te vlade, da tudi v tej zagatni situaciji naslavlja problem nacionalne televizije, ki je res agitprop ekstremne levice. Mene ne moti, recimo, levičarstvo ima vso legitimno pravico, v kolikor se giblje znotraj ustavnega okvira in zaščite svobode govora. Moti pa me, da so prevzeli nacionalno televizijo, da trdijo, da je njihova, vse vemo, da je njihova že 30 let, ampak zakaj potem nam, normalnim, odrekajo pravico do neke razumne obveščenosti in ta nepluralnost medijskega prostora, kjer 90% medijev obvladuje levica, ki trenutno se obnaša skrajno neodgovorno do državljanov, kjer sami so se odločili, poglej marca, da v luči virusa vržejo puško v koruzo. Uhum. Potem je umazano delo prevzel Janša kot ponavadi in zdaj bi pa oni po pol leta se regrupirali in spet izkoristili to drugi val epidemije, zdaj pa za vrnitev na oblast. Spomnimo se, kaj nam je gospod Šarec pripravljal marca. Predčasne volitve sredi epidemije. Pa tazga debila človek redko sreča oziroma da bom rekel, moralno pokvarjenega človeka, da epidemija resaja, on bi se šel pa igre politične v peskovniku. Zakaj ne morajo za mesec dni se vzdržati teh destruktivnih akcij, potrpeti do začetka decembra in potem lahko iz vseh topov po vladi rušijo vlado ali pa recimo, če naslovimo problem trga za mandatarje. Vsak teden nov osu na trgu za mandatarje. Začenši z Pavlič Damjanom, ta teden je Rjavec, drug teden bo Zlatko Čordić, mislim pa to je popolnoma neresno. Ja. Neresno. Imamo operativno vlado, pustite jih en mesec, da ukrenejo vse, kar je v politični moči, zato da bo čim manj mrtvih. Yeah. No, 100 dni niso pustili, ne? To je mi zamerim. 100 dni, ki je bilo res zagatno, tisti marec, april, niso, opozicija ni pustila vladi vladati. Pa to je brez političnega bontona. To nikjer ni.
Treba je reči, da Slovenci smo tako patološko skregani, da me je sram na neki ampak, točki. Veš, kaj me zanima, Roman, lej, ti praviš, niso pustili 100 dni miru. Ok, ampak zakaj potem recimo je medijana zmerila pred kratkim, da naj bi bili ljudje nezadovoljni, ker opozicija nič naredi, da bi zrušila vlado Janeza Janše? Ne? Imamo tudi tednik Mladina, ki je v bistvu jih na to opozaril tako naprej in potem se je pojavil ta Jože Damjan, ne, in ta pobuda ustavnega loka. Kako je zdaj s tem? Medijana, to so politično dirigirane javnomnenjske raziskave. Res je, da zna peščica ali pa kar veliko levih ljudi, ki so obsedeni s privilegiji, torej do zdaj smo imeli privilegije in zdaj pa ne dovolimo, ne, in ne spoštujejo fair playa, ne dovolimo, da bo ena druga desna ali pa desno-sredinska vlada prišla na oblast. Se pravi, mi imamo ustavni red tak, in ustavni pravniki so to tako zastavili, da so rekli, mi ne bomo imeli take situacije kot v Italiji, ko bojo vsake 3 mesece predčasne volitve. Mi imamo mehanizem, ko nekdo odstopi, tako kot je Šarec, vrže puško v koruzo, ali pa če bi umrl, mi imamo nadomestnega mandatarja. In to paradigmo smo mi izkoristili. In zdaj lojalno, politično, bontonski politik ali pa tudi narod mora dati glavo dol, tudi če je levičar. In spoštovati politični fair play. In čakati svojih 5 minut na volitvah. Ne pa se suvati vlada v nepravem trenutku. Jaz se spomnim, ki je Bojan rekel, požar, sej boj za oblast je legitim. Sam sem ga prekinil, pa sem rekel, samo ne v tem trenutku. Moralno prav, se pravi, neka postkonvencionalna moralna razsodnost je, da tudi če ljubiš moč in oblast, ko si na vodilnem mestu, če ti po nekem protokolu, po fair playu, nekdo drug postane, mandatar, pa druga vlada, moraš dati glavo dol, pa zobe stiskati, ker je moralno prav in tudi dobro, za narod. V tem trenutku narod rab voditelje, ki bojo furali po enem protokolu, zato jaz stojim za temi ukrepi, tudi če imajo zdrse. Ampak ne spotikati nekoga, ki hoče dobro narodu. Ne to delati. Ne? In zdaj, mi smo pa politično nezreli, že kot narod, kaj šele opozicija, te anarhisti, te Kordiš, mesec partija, to ni za prebaut. Velito Tomeč, kaj so sami čtovkli, pa to ni nikjer. Ali pa tam na Bližnjem vzhodu, tam Iranci se takole tepejo. Mi nimamo politične kulture. Zdaj le rabimo politično kulturo in lojalnost vladi, ki je na oblasti. Zdaj slučajno ta vlada desna. Tudi če bila leva, bi mi morali skrb stop. Ja, Igor pa Lukšič, ti verjameš, da bi se to dogajalo, Roman. Ne dogajalo, se ne dogaja, pa to se posod po kultivirani Evropi dogaja, samo pri nas se ne dogaja. Če bi se pri nas to dogajalo, če bi bila druga vlada, če bi res vsi stopili za njo, bi tista opozicija podpirala vse, kar vlada naredi. Desni oziroma konzervativni ljudje znajo biti pa to kultivirane, ker imajo močnejši nadjas, moralna razsodnost, anarhisti tega nimajo. Da, če je nekdo drug, ne sej Janša je zmagal, relativni zmagovalec je Janša, potem pa glavo dol dal, ker je Šarec sestavil vlado, manjšinsko vlado. Yeah. In desničari so dal glavo dol, pa so, ne vem, kipel noter od besa, ampak niso pa tečnarili na tak način, te anarhisti počnejo. In to delajo samo anarhisti. Kultiviran, moralno razsoden voljivc tega ne bo počel. In to imamo mi v Sloveniji bratomorno vojno še naprej. Zanj, če je Igor rekel, dva brata, ne, tudi jaz sem dva sinova, on živel s svojim bratom, če je harmonija v družini, če je vse v redu, se brati lahko malo kregajo. Če je pa zajeban, mora pa brati skup stop. Zdaj imamo pa zajebano situacijo, mi moramo skup stop. Ne pa, da opozicija sadistično spotika vlado, edino, ki jo imamo. Mislim, to je tako vidno. Koliko pa recimo po vajnem mnenju vlada sama prispeva k temu, ne, spotikanju? Zdaj vidimo, recimo, Bernard, ti si prej omenil v prvem delu vdaje, pač ministrom se dogajajo pač to, kar se jim dogaja, ne, sej vsi smo ljudje, ok, to razumemo. Potem imamo predsednika vlade, izredno podprl Trumpa na volitvah v Ameriki, pa vemo, da je Trump recimo največji zanikovalec virusa na svetu, ne. Se pravi, on pravi, da to ni nič, noče nositi maske in tako naprej, še kaj zbolil, se ni držal ukrepov. Ali se vam ne zdi, da mogoče tudi zaradi tega, ali pa ta recimo stvar, da so zdaj kar naenkrat ugotovili, da je Metelkova nevarna za tiste, ki tam noč sedijo, pa da se morajo podnujno izseliti. Ali se vam ne zdi, da mogoče pa vseeno vlada kakšno potezo ne bi rabila potegniti, če na drugi strani računa na to, da jo bojo vsi podpirali. Ker logično, da tisti, ki so tam noč zdaj sedeli, pustimo ali upravičeno ali neupravičeno brez najemnin, ne bojo zdaj ploskali, če jim je vlada sporočila, da mora iti ven. Jaz mislim, da imamo opolnomočeno vlado, ki mora vladati, ki se ne sme ukvarjati samo s tem kitajskim virusom, življenje teče. Dejstvo je, da se je toliko anomalij v zadnjih 30 letih, recimo, zakaj bi te neki kvazi kulturniki, ki že tako
cuzajo denar od države, tam so od do v zadnjih 20 letih sem prepričan, te najemniki skupaj dobili več kot 100 milijonov evrov od države in te paraziti ne plačujejo najemnine. Popolnoma logično je vsakemu, da mora plačevati najemnino, ker je to nelegalna subvencija in prepričan sem, da minister Simoniti mora urejati te stvari. Ja, ampak on jim ni dal, Bernard, najemnine zaplačati. Ne? Ni jim uvedel najemnine, ampak je rekel, da mora iti ven. Tudi ja, ni izdal za nazaj položnice. Strukturno stavba nevarna oziroma v končni fazi jim je dal 2 meseca časa. Ja. Zdaj, Vaso je lahko bi ga označil nekoliko konfliktna oseba, ni oportunist, ker najlažje bi bilo ne narediti nič. Vedno je tako, da se boš nekaterim zameril. Jaz moram reči, da se meni zdi ta tretji mandat Janeza Janša izjemno blag. Tako kot je Roman rekel, neverjetno konciliatoren, ravno verjetno zaradi te epidemije, ampak kar sedeti na ograji in žvižgati in narediti nič, v bistvu samo poteze všečne tranzicijski levici, ja se potem bi bilo pa bolj, da damo, ne vem, Zlatku Čordiču priložnost, da v imenu levice vlada, ker tazga tehničnega mandatarja Janeza Janšo, ki bi delal v interesu tranzicijske levice, pa najbrž nihče od nas si ne želi. Želimo spremembe, ta država potrebuje spremembe, potrebujemo proaktivno politiko, ne samo v boju proti kitajskemu virusu, ampak proti temu, da bomo res postali, tako kot gospa Fajonova pravi, ena izmed 10 najbolj konkurenčnih držav. In to sigurno ne bo s tem, da bomo tam podpirali neke parazite, kateri edini dosežek je, da so se v zadnjih 30 letih preimenovali 3-krat v Janeza Janšo. No, zdaj bi pa jaz o telem Metelkova 6, centru anarhizma spregovoril. Ja. Namreč, tam je Mirovni inštitut. To je ideološka, škodljiva formacija. Ne bom rekel, da so same babe tam, ne? Tam so feministke, legebitrovci. To perejo možgane tem svojemu polu 30 let. Jaz poznam zgodbo Vlasta Jalušeč, ki je bila moja rabljica na doktoratu. Takrat je bila direktorca Mirovnega inštituta. In tam so aktivisti leve politične opcije. Iz milijoni financiran strani države. Tam so neki kulturniki, ki sploh ne vejo, kaj je to umetnost. Oni so postali kulturni aktivisti, zato ker ne znajo biti umetniki, ker umetnosti sploh ne kužijo. In Metelkova 6 je epicenter anarhizma, feminizma, LGBT-ja, in zato je prav, da se tako naredi. Mislim, jaz vse imam srce na levi, ampak jaz sem konzervativen. Mi moramo družbo narediti bolj konzervativno. Metelkova 6 se suva konzervativnost družbe. Nem se obeta anarhija v družbi. Če ne bomo enkrat pravila igre spoštovali. Tisti na Metelkovi 6 pa to vse se suvajo. In prav je, da se je to naredil, kar se je naredil. Zaprav, ok, skozi trik. Niso pač najemnine, pa tako naprej. Ampak ta vrstna ideologija, ki se financira iz državnega proračuna, pa to ne mora tako jeti. To je na desni ni nič financirano. Samo levica, leve ideološke formacije se financiranjo. Zdaj pa pride desna vlada, pa pipco zapre. Zdaj pa konc sveta. Na naj bo konc sveta. Samo tako ne gre več. Kako pa bo šlo zdaj, ponavljam, Roman? Ker vidimo, da je pač tudi tisto, kar česar se vlada loti in nekako ne uspe povsod. Ne? Zamenjala je direktorja nacionalnega preiskovalnega urada, čez pol leta je prišel nazaj. Danes bi naj bila zamenjava direktorja RTV, niso delala glasovalne naprave, vse je prekinjena, ne vemo, kdaj bo. Kako bo po vajnem mnenju zdaj, ali bo prej konc epidemije, ali bo prej ta vlada uspela pač zasesti te pozicije, ki jih pač kani zasesti? Kaj, če ti hočeš vladati, vladaš z svojimi ljudmi. Mene ti to o nekih strokovnjakih se mi zdi abotno razpravljati. Vlada je v osnovi političen organ in mora tudi v državnih institucijah kadrovati politično. Ne moreš ti izvajati svoje politike s kadri, s tistimi 265 direktorji, načelniki, ki jih je imenovala Šarčeva vlada. Popolnoma normalno je, da se, ko pride do zamenjave oblasti v Washingtonu, ko se predsedniška administracija
zamenja, gre 10,000 ljudi ven iz Washingtona. Popolnoma normalno je, mi smo imeli res, da neobičajno sredi mandata zamenjavo oblasti, ampak tu govoriti, da bi morali nekaj pustiti primeru, ne. Prišlo je do drugačne politične sestave in ta vlada lahko vlada samo, če vlada z lojalnimi ljudmi, ne pa saboteri, ki vsak ukrep vlade spodkopavajo. Uh-huh. Ampak mora te ljudi zamenjati zakonito, Bernard, no, absolutno zakonito, ampak vemo, kaj je pri nas zakonitost v razmerah, kjer, tako kot Roman skos upozarja, je moralna regresija na višku, kjer praktično formalne institucije ne veljajo. Tukaj je vprašanje, kaj je sploh zakonito v tej državi. To, kar reče na koncu ustavno sodišče s svojimi čudnimi judikati. Uh-huh. A lahko jaz zdaj slučajno spomnim se Mirovni inštitut pa neko srečanje Zoom na Facebooku. Ko sem jaz kliknil, bila je pa tema moja, enakost spolov in Evropska unija. Mi bomo predsedovali Evropski uniji, ne? Desno-sredinska vlada, recimo, ali pa jaz upam, da bo bila. In potem imamo neke projekte, ki jih mi Slovenci furamo že 2-3 leta, da bo to šlo na Evropsko unijo. In tam so bile neke feministke in so kovale načrte s kakšnimi ideološkimi protokoli, bodo oni tam začeli vplivati na Evropsko unijo pa ideološke trende na področju enakosti spolov. In pa, ko sem jaz tam kliknul, sem bil zraven, Roman Vodeb se je vključil. To je bila kar tišina. Uh-huh. Sliko, a si vi si ne morete misliti, da vam desno-sredinska vlada ne sme dovoliti, da vi to ideologijo, levo feministično ideologijo, širiti po Evropski uniji. Ampak bojim se, da bo tej desni vladi spolzelo iz rok, kopica projektov se fura, bojo infiltrirani v Evropsko unijo, pa so plot levega režima. In moje mnenje pa je, da mora desna vlada to spremeniti. Uh-huh. Zato se tako bojijo, da bo Slovenija predsedovala Evropski uniji, da se bo točno to zgodilo. Ne? Zato bi rad zamenjali vlado, da bo prišel nekdo, ki bo res te projekte infiltriral Evropsko unijo. Počas, ne sme jih. Počas bomo morali zaključiti, sam še nekaj bi vaj vprašal, zakaj recimo vlada že drugič ni uspela izvoliti ustavnega sodnika in tokrat tudi ne viceguvernerja Banke Slovenije? Tukaj, zato rabi 46 glasov, 46 glasov ni bilo. Tole, kar je Janša govoril pri Pahorju in vse čestitke Pahorju, da je to organiziral, okrog Andraža Tršaka, to je pravilno diskutiral. Tak... Ne, mene zanima čisto konkretno glasovanje. Ma vlada še večino ali jo nima? Pa tukaj može biti pa insider, da točno veš. No, jaz bom rekel, neki trendi, spotekljaji strani tudi desne vlade obstajajo, levičari se pa borijo na svoj način, pop pa vikl vakl. Ne vem točno jaz tukaj. No, jaz mislim, da ta večina se zmanjšuje iz dneva v dan, ne? In da bo zelo zanimivo zlasti po kongresu Desusa, da vsi napori so usmerjeni v rušenje trenutne vlade, ampak roko na srce treba je znati šteti do 46. Ne? Se pravi, tudi če, kot je nakazalo glasovanje o Mastenovi in Erbežniku, da te večine več ni, se pa treba vprašati, ali je pa večina za konstruktivno nezaupnico, se pravi 46 glasov in tudi kakšna debilna država bi izpadli, da bi ali Karla Rjavca ali Jožeta Damjana sredi kataklizme gospodarske in zdravstvene. Ja, se neč ne kaže, da bi jo, ampak pustimo se presenetiti. Se pravičujem, Bernard, moramo zaključiti. Bernard Brščič, Roman Vodeb, najlepša hvala za vajne današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil protikoronski že 479. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali papež ali antikrist. Je šel papež Frančišek tokrat predaleč. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.